Em pastrano, yo, what's up? Moje ime je Eriks i dobrodošli na Džungla YouTube kanal. Ker se bliže Halloween, uzirma noć ravnic, bomo s tem videu rezali bučo. Yep. In to z nogami. Še pred sam začetkom tega videa, pa pustite en velik like na tem videu i subscribejte se na Džungla YouTube kanal i followajte Džungla na Instagramu tu. I mene tu. In pišite v komentarje, če imate vi radi noć ravnic, uzirma Halloween. To je to, gremo začnem zdaj zarezanjem. Buč! Skoraj puknulo. Ok, zdaj imamo tukaj eno veliko bučo, v katero bomo najprej z nožom naredili luknje na vrhu in jo očistili koščice in to se bomo ven dali. In potem gremo na drug korak, risanje obraza. Pa začnimo! A few minutes later. Ups. Odlomil sem vrh. Bravo, Erik. Zdaj smo dali kapljico stran. Zdaj moramo notranjost te buče to vse očistiti. In javljam vam se, ko bom to očistil. Tako da vidimo se za eno sekundo. Ok, ta ne bo dolgočasen del je mimo, tak da zdaj začenjamo z bolj zanimivim delom in to je risanje na bučo in izrezovanje obraza. Let's go! Na koncu bo jako dobro spalo. Dan da pri nas v Sloveniji glih ne praznujemo noč ravnic oziroma Halloweena, ampak če bi ga praznovali tako ga Američani, bi bil to meni eden izmed najljubših praznikov, to zagotovo. Glavnom, jaz sem jo noč ravnic rad tako že odskos, pa že ko sem jo mali, sem bil velik fan tega in odskos vsako leto sem izrezoval buče, ali pa si kupoval različne une mreže, pajkove, pa te netopere, pa si celo sobo okrasil s tem, glavnem cel room tour video bi lahko snemal o tem, ko sem bil manjši, ampak zdaj tega več niti toliko ne delam. Zdaj v bistvu bolj vsako leto sem še izrezujem buče, tako da je neko Halloween z duše. Meanwhile. Evo ga, to je to, prva buča je končana. In zdaj gremo lahko na drugo bučo. Ta druga buča je sicer zelena in zato sem dobil idejo, da bi napisal džungla, oziroma da bi izrezal džungla. Upam, da jim bo to uspelo in da ostanite do konca tega videa, če bi radi videli, kako bo izpala na koncu ta druga buča, zelena. Tako da, lahko gremo počasi začniti z čiščenjem buče. Spet ta najbolj dolgočasen postopek. Ok, jaz sem zdaj končil za izrezovanjem te dveh buč. Tako da, zdaj gre ena kratka montažica, kako izgledajo te dve buče od bližje in končni izdelek teh dveh buč. Tako da, montaža zdaj. Evo ga, to je bil končni rezultat. Hvala, ker ste gledali ta video do konca. Če vam je bil video všeč, pustite en velik like na tem videu in subscribejte se na Džungla YouTube kanal, če ste novi. Pišite v komentarji, kako se vam zdi in kjer od te dveh buč vam je bolj všeč, oranžna ali zelena. In followajte Džunglo na Instagramu, tu in meni tu gor. In to je bilo to.
Mi se vidimo v naslednjem videu, a do takrat, ajde bok in peace. Tu je subscribe na Džungla kanal, tukaj je prejšnje video, tukaj pa video, ki vam ga ja priporočam.